Tudi letos se bliža glasbeni dogodek pomladi. Orkester in združeni zbori gimnazije Kranj bodo pripravili večer hitrih, plesnih ritmov swinga, džeza in funka. Du bist im Wachen und Träumen und immer bei mir. Dva majska koncertna večera bosta kot vedno eksplozivna zmes mladosti, igrivosti in legendarne virtuoznosti naših odličnih mladih glasbenikov. Du bist die einzige, die mir gefällt, wenn selbst der Silbermond vom Himmelszelt herunterfällt. Du bleibst das süßeste Mädel auf der Welt. Večer, ki ga ne smete zamuditi. Večer prekrasnih melodij in plesnega vzdušja. Preprosto svingastično. Kdaj? V sredo, 15. maja, in četrtek, 16. maja, ob 20. uri v koncertni dvorani gimnazije Kranj. Vstopnice že v prodaji v tajništvu gimnazije Kranj. Pohitite, da jih še ujamete. Du bist das süßeste Mädel der Welt. Du bist die einzige, die mir gefällt. Du bist im Wachen und Träumen und immer bei mir. Und